Drogie damy, skosztowani gospodzie, dobrodošli na izvirnem slovenskem muzikalu. Vesna po svojem kalibu vsak hip poletela. Veter je danes ugoden, leteli ga bomo tudi skozi nekaj kumulusnih oblakov. Prosimo, da upoštevate navodila kabinskega osebja. Med poletom je prepovedana uporaba elektronskih mobilnih naprav, snemanje in fotografiranje ni dovoljeno. Udobno se namestite, celotna posadka pa vam želi prijeten let.